Kladan. Mesto Kladan leži v severovzhodnem delu Bosne in Hercegovine, ob vznožju planine Konjoh in ob reki Drinjači. Leži na nadmorski višini 560 metrov in ima okoli 14 tisoč prebivalcev. Ko sva ženo načrtovala potovanje po tem delu, sva se odločila, da podrobneje spoznava ta kraj. Ob samem prihodu naju je nestrpno pričakovala družina Gogić in naju z veseljem sprejela v hišo. Takoj sva bila prepričana, da sva pri zelo dobrih in prijaznih ljudeh. Zaradi meteoroloških tokov imajo kar precej hude zime z ogromnimi količinami snega. V neposredni bližini mesta imajo lepo urejeno smučišče po imenu Karavla. Zaenkrat imajo samo eno precej široko progo, dolgo 1700 metrov in ima 240 metrov višinske razlike, in eno progo za sankanje. Imajo eno sidro vlečnico s kapaciteto 1200 smučarjev na uro. Zelo veliko pa delajo z mladimi smučarji in imajo kar uspešno šolo smučanja. Sicer je to bolj po šolskem programu. Thank you.
Obiskali pa smo tudi Djevojačko pečino, katera je od Kladnja oddaljena približno 8 kilometrov. Peljali smo se po lepi dolini ob reki Drinjači, ki me močno spominja na Zgornje Savinjsko dolino. Tukaj imajo namreč vsako zadnjo nedeljo v mesecu avgustu velika klanjanja. Pravzaprav celotna doba se dogaja več dni, zaključek tega pa je v nedeljo. Naj omenim, da je prebivalstvo Kladnja v večini muslimanske veroizpovedi. Vezano za to pečino je nastalo kar nekaj legend. Ena izmed njih in najprepoznavnejša je, da je nekega večera dekle iz Kladnja bila v skupini fantov in slišala pogovor in stavo, ki je glasila, da tistega, ki prinese vodo iz izvora, globoko v skali čaka bogata nagrada. Hotela jih je prehiteti in šla v jamo. Kot dokaz, da je bila pri izviru, vzela s sabo vreteno in ga zapičila zraven sebe. Ker je bila v jami tema, je vreteno po nesreči zapičila v del svojega oblačila. Ko se je hotela vstati, je občutila, da jo nekaj zadržuje. Ob strahu, ki je nastal ob tem nepričakovanem dogodku, je tam umrla. Pokopana je bila na tem mestu, o čem priča grob in spominska plošča s tem napisom. Ja u Kladnju po kraj rijeke male, kraj Drinjače gleda cure mlade. Drinjača se u sjaju preliva, muška voda u nju se uliva. Drinjača se u sjaju preliva, muška voda u nju se uliva. Voda ispod viti tijela, svakoga je živa zanijela. Svi je piju, krajnje uživaju, spletenkama u redove staju. Kakve osjećaš nezgode, haj pod konju pa pi muške vode. Podmađuje ona stare ljude, a i mlađi bolje će da bude. Odmađuje ona stare ljude, a i mlađi bolje će da bude.
Pot nas je nato vodila do naslednje izletniške točke. To je do hotela Muška voda, ki pa je na žalost v propadajočem stanju. Tu je izvir mineralne vode z zdravilnimi učinki pod imenom Muška voda. Med letoma 1968 do 1992, torej v bivši Jugoslaviji, so jo flaširali, jo poimenovali Sexy Wasser in pod tem imenom izvažali v Ameriko. Upajo, da bo ta kraj zopet zaživel, kajti podjetje Muška voda iz Kladnja je dobilo koncesijo za obdobje 30 let. Vsekakor pa velja povedati, da to turistično središče bilo včasih vse polno turistov in izletnikov. Prebivalci Kladnje in bližnje okolice se z nostalgijo spomnijo, kako lepi so bili tukaj včasih te turistični izleti na nadmorski višini 710 metrov. Tudi ravno razni športna društva in ostala društva so imela v tem kraju svoje turistične kapacitete. Resnično je velikanska škoda, da so vsi ti objekti v tej prečudoviti naravi, svežem in čistem zraku, na nekoč lepo urejenih sprehajalnih poteh prepuščeni propadanju. Zaradi zelo primernega planinskega podnebja in iglastih gozdov je mesto Kladen poimenovano v naravno klimatsko zdravilišče. Tu je bila že v času avstro-ogrske vladavine zgrajena bolnica za zdravljenje dojk. Počasi se je približeval konec izleta in smo se vrnili nazaj v samo mesto. Če vas pot nanese v ta del Bosne in Hercegovine, si vzamite čas in obiščite tudi Tozlanski kanton. Točno je mesto Kladen, kajti pričakovali vas bodo prijazni ljudje. Na koncu se morava še enkrat zahvaliti Nuvasu, Seki, Aidi in Lejli Gogić, družini iz Kladnja, za gostoprimstvo in prečudovito druženje ta dva dneva, ki sva ga preživela v mestu Kladen. Hvala.